plesna predstava je bila zaradi znanih razlogov letos nekoliko prilagojena. Nismo mogli računati na podporo publike, se pravi gledalcev, tako da smo bili sami v dvorani. Te vrtičke, se pravi iz plesnega vrtca, so lahko še starši jih opazovali, drugače pa vse starejše skupine so pa v bistvu se zanašale na en drugega, se pravi so se med sabo malo spodbujali. Predstavljali se pa okrog 400 plesalcev, ki je zdaj trenutno aktivnih v našem klubu. Lukci ne vadijo zgolj v matičnih klubih. Imamo po šolah, imamo po vrtcih, zahvale vsem šolam, vsem ravnateljem, da lahko kljub temu, da v teh časih, da nam omogočajo, da izvajamo to dejavnost. Ja, in seveda v matičnih klubih, potem v dvoranah. Šibamo naprej, koliko se da. Vadeči in trenerji morajo izpolnjevati pogoj PCT. Kar nam malo gre na roko je, da v bistvu učencem, ki hodijo v osnovno šolo, in to samo testiranje, ki ga delajo, v bistvu jim tudi ta omogoča potem vadbo v popoldanskih aktivnostih. Smo mogli prilagoditi tudi malo razdaljo na treningih, meter pa pol. Drastično se je zmanjšalo število tekmovanj. Tekmovanja veliko manj. Lansko leto predvsem, tam od spomladi naprej, oziroma čez novo leto, to je bilo vse zaprto, nobenih tekmovanj. Recimo to produkcijo, ki smo jo danes tako speljali, smo lani vse prek videoposnetkov, ki so nam jih plesalci poslali, ko so doma plesali. Od septembra naprej tekmovanja potekajo relativno nemoteno, beležijo pa kar velik upad med vadečimi. Ena četrtina se pozna, da četrtina plesalcev sigurno manj, kot je pa bilo pred tem. Ja, je bil res razcvet, pol je pa glih to pršel, pa se, ja, malo se pozna, ampak vseeno smo zadovoljni, vseeno je še to super, kar nam uspeva. Vsekakor pa upajo, še posebej letos, ko obeležujejo 30 let kluba, da se bodo razmere čim prej vrnile na stara pota.